Dobro jutro, dobro večer in dobro dan, draga ekipca. Evo, četrtek je, ta moment pri meni ura 9.30 in čas za nov podjetniški informator, tokrat zelo zanimivo temo, ki jo vidite tukaj spodaj, kako zgraditi email bazo. Danes bomo šli pogledati, kako naresti sekvence, oziroma kako pridobiti čim več uporabnikov v vaš email bazo, ki jo potem v naslednji stopni monetizirate oziroma jim pošiljate svoje informacije. Pokazal bom točen, kako imam jaz sistem narejen, tako da imate lahko copy-paste. Zelo zanimive številke dejanske stopne konverzije glede na vrsto lead generationa, ki ga bomo naredili. Lead generation pomeni pridobivanje leadov, pridobivanje kontaktov, pridobivanje mailov. Tako da dobrodošli vsi, ki gledate, dobrodošli vsi, ki ste uživo na vseh možnih social media platforma, Facebook, LinkedIn, YouTube, mi tlele piše, tako da živjo in dobro jutro. Vsi, ki boste imeli kakršnokoli vprašanje v času live-a, mi ga prosim zastavite, jaz bom odgovoril, tako kot do zdaj zmeri, če boste imeli vprašanje še po videu oziroma po tem, ko bo živo, ko to ostane na vseh možnih platformah, spodaj v komentar napište, ekipa bo vedno čakala, da odgovori in vam bo z veseljem pomagala. Tlele bom dal še spodaj, tako da vidite Facebook, Instagram, viralam.si najte Facebook skupino, se pridružite lahko od ideje do zaslužka, na LinkedInu, vse posod se vešte, bilo kuda, mi smo svuda, tako da evo, da nam predolgo v čas začnemo z email sekvencami, oziroma kako zgraditi vašo email bazo. Zelo zanimiva zadeva bo, predlagam, da se vzamete list papirja, svinčnik, da zapišete, ker vam bo res pomagalo. Ali boste pa potem za nazaj YouTube še imeli oziroma video še enkrat zamaknili, tako da boste imeli vse informacije. Zakaj najprej email, zakaj vam je pomemben? Email, e-pošta po slovensko je ena zadeva, ki vedno ostane vam. Karkoli v marketinški sferi, kar imate, se pravi ali prek Facebooka, ali prek TikToka, ali prek Instagrama, bilo kje, to niso vaše podatki, to so podatki od lastnikov platforme, se pravi od lastnikov Meta, Googla, TikToka. Ne? In te podatke on ta moment daje vam, lahko se čez dve leti zgodi, da pride GDPR 2.0, ki več ne bo benega podatka dal, kar se lahko zgodi, ali bojo plačljive zadeve, nikoli ne veste. Email, če je pa pridobljen trenutno po zakonodaji GDPR, ki zadostuje, da ga lahko imate, lahko pa z njemu delate karkoli. Se pravi, mu lahko pošiljate informacije, ga remarketirate z emailom, mu pošiljate ponudbe, karkoli bilo kaj, veliko se da narediti za to. Gradite email bazo, ker je poceni in kasneje jo lahko uporabite še v nadaljevanju rasti podjetja za katerekoli zadeve. Ok. Dajmo tole ugasem, da nam bo spodaj skozi letelo. Zdaj lepo me šel najprej na slide 1, da gremo lepo po vrsti. Zdaj prav, kako zgraditi email bazo? Prva zadeva, kjer vam priporočam, da začnete graditi, je na vaši spletni strani, vkoliko spletno stran imate. Spletna stran ima določen trafik oziroma določen obisk imate in kakor bomo videli v nadaljevanju, je neka stopna konverzije, ki bo potem pustila mail. Kaj pomeni stopna konverzija? Se pravi, koliko od 100 dejansko ljudi bo pisalo e-pošto in se bo pisalo v vašo bazo. Se pravi, na spletni strani imamo lahko, dajmo tako lepo povečati, na večjih opcijah, na večjih podstraneh oziroma v večjih pozicijah opcijo, da damo ljudem možnost, da se vpiše v email. V naslednji stopni bomo pogledali, katera opcija je najboljša in katera najbolj konvertira. Jaz sem mu dal podatke, ki so nekako viden pri sebi, pri strankah in so tudi pač nekako statistično najboljši. Se pravi, prva zadeva je pop-up, se pravi, to je zadeva, ko si na spletni strani in po nekaj sekundah skoč ven on oblaček in te prosi za email. Ponovadi to narejen, da ko gre z miško izven področja spletne strani, kar pomeni, da bo zaprl zavihek, takrat se pop-up podpre. Kako to naredite v WordPressu, so plugini, ki za par evrov ali pa celo brezplačni to naredijo. Tega, kako bom jaz kazal, je totalno brezplačen. Naslednja zadeva je znotraj člankov. Če pišemo članke in če pišemo dobre članke, so SEO, se pravi, dobro optimizirani na Google, se pravi, so čim više na Google, to pomeni, da bomo imeli veliko klikov na članek in če je članek dobro bran, zakaj ne bi znotraj članka dodal še opcijo, da mi pobiramo maile, se pravi z neko dodatno vsebino, ki jo ni v članku, neke dodatne PDF, Excel, bilo kaj. Pa seveda klasika obrazac za e-novice, spodaj, zgore, levo, desno, vse posod na strani.
Jaz sem bom zdaj le delil še spletno stran, da gremo vse skupaj tole pogledati. Ekola, skupna raba. Se pravi, če gremo pogledati, mi smo najprej rekli pop-upi na spletni strani. Tlele vam bom tega le pošal. Se pravi, takole se pop-up odpre in tukaj, po ne vem, jaz vam en sedi po 20 sekundah, ker pač pustim ljudem, da normalno preberejo zadeve, da jih tako ne onesnažujem vsemi možnimi pop-upi. Sprašujem, če hočejo boljšo prodajo, če hočejo bolj spoznati svojega ključnega kupca. In znotraj tega, tukaj pišejo ime, pišejo pošto, seveda jih vprašam za GDPR, to pomeni, da mi dovolijo, da jaz ta email potem uporabljam za marketinške namene, pa izboljšajo prodajo oziroma prenos, zmeri uporabljam neke posebne call to action, ni samo oddaj pošli, ampak pač izboljšajo prodajo. In ko to opišejo, padajo v mojo email bazo na, v MailerLite, to jo imam recimo, ali pa v Active Campaignu. Lahko imate še mail, če bi bilo kje. Tako, to je ena zadeva, naslednja zadeva, gremo naprej, samičkam se vidi v redu. Hvala. Naslednja zadeva je znotraj članka, smo rekli, ne? Se pravi, tukaj je en članek, kako analizirati ključnega kupca in če gremo malo po članku pobrskati, se tukaj potem najde, da in da jaz podelim priročnik za ključnega kupca in se pravi prenesi predlogo in tukaj se takoj odpre še en tak obrazec, da opišajo email, se strinjajo s pogoji uporabe, pošli povezavo in jaz pošlem ta obrazec njim na email in to pomeni, da sem tudi jaz email prejel in tako gradim svojo bazo. In kaj to, tukaj, zakaj je ta baza dobra, ker to pomeni, da je to ta nekdo, ki je tukaj prevzel mail, pomeni, da je bral moj članek, pomeni, da je bil na spletni strani 2 minuti, da me pozna, da je nekak že seznanjen z mano, s čimer delam in je velika verjetnost, da v nadaljevanju me spremljal ali pa kar koli kupil. Ne? Ni samo tist, kar večina podjetij dela neke email lead generation kampanje, ki samo po domač povedom poriva v finance, v oglaševanje in dobi, ja, se ni problem, da dobiti 100 tisoč mailov, ampak koliko so pa kvalitetni, pa nihče ne ve. Te maili, ki jih zdaj gledamo, so ekstremno kvalitetni. Bolje več in bolje manj in bolj kvalitetne, kot kar pa več tiste, ki pač nikoli ne odprejo vašega maila. To naslednja zadeva smo imeli pa znotraj spletne strani, če gremo tukaj na dno pogledati, je tukaj prijava na e-novice, to je pa tista zadeva, ki te skozi v čas spremlja in se lahko prijaviš. Zdaj, če gremo tukaj le ven, pa dam jaz tole nazaj noter. Zapravo smo rekli pop-up, znotraj članka in pa obrazac na e-novice. Te zadeve, kolikor imate spletno stran, lahko uporabljate. Zdaj, če nimate spletne strani, nič hudega, bomo tudi pokazali v naslednjem koraku, kako lahko na social media pobirate maile. Bomo šli step by step, se pravi korak po koraku. Ok, zdaj imamo tukaj odstotek konverzije, kaj to pomeni, stopne konverzije v odstotkih pomeni koliko odstotek, to kar je odstotek je, se pravi pri pop-upih je nekje 1% ali 5% vam bo dal maile. Zakaj ne več, je pač pa pop-up se odpre vsem, tudi tistim, ki so na spletni strani, predvsem zato, da gledajo in berajo, kar so prišli na spletno stran in pop-up jim totalno uniči pač flow branje, zato ne da vsak maila, razen če boste tukaj dali, da pač podarjate nekaj, kar je vreden 50 evrov, pa še to ne bo po domač povedan palilo, ker bojo ljudje mislili, da je nekaj vrste spam. Potem imamo pa stopno konverzijo znotraj članka, ta je višja in ta je višja zato, ker ljudje berejo članek, jim še ponudaš dodatno vsebino in bojo seveda prevzeli, ker so članek brali, hočejo znanje in znotraj znanja v članka jim date še dodatno opcijo znanja in tukaj je seveda 15-35% stopna konverzija. Potem imamo pa na čist na desni, pa se pravi obrazec za e-novice na spodaj, na strani zgore, levo, desno, tam je pa stopnja celka 1%. Zakaj je toliko majhna? Zato, ker je pač nekje na strani skrita oziroma dana za to, da tisti, ki iščejo, ampak to jih je res malo, bojo našli vaš obrazec, zato da se prijavijo na novice. Ok. Upam, da je bilo do zdaj vse jasno, če kakršnokoli vprašanje mi ga prosim zastavite. Če grem prehitro, mi tudi povejte, da se upočasni malo. Ok. Zdaj smo pogledali, kje na spletni strani jih lahko date in kako lahko pobirate e-maile, dal sem vam tudi podatke, kaj je najbolj in kaj najbolj konvertira.
Če imate bloge pa članke, res priporočam, da znotraj tega pišete, ker vam boste dobili res dobre in kvalitetne maile, pa veliko jih boste dobili. Ok, naslednja zadeva je pa, da jih pridobivate na družbenih omrežjih, Facebook, Instagram, TikTok, vse posod, in bo pogledali, kako tam najbolj konvertirati v to, da dobite čim več dobrih emailov. Ok, ena zadeva je, da date link v bio, se pravi v opis, to je na Instagramu in na TikToku, znotraj tega date v opis, naslednja je pa call to action v samem objavi, zdaj bom pa šel sam, bomo kar pogledali direkt na Instagram, kako to naredite. Samo mi dajte moment, da dam novo stran, share screen, ekolo, se pravi, tukaj je Instagram viralen.si in kaj to pomeni, da na samem strani Facebooka, oziroma pardon, Instagram strani imate možnost več linkov in tukaj imate, vidite recimo spletni tečaji, pridružijo, da se pridružijo v skupino od idejo do zaslužka, pa prijavo Discord skupnost. In v katero kol izmed teh linkov date lahko neko lead generation kampanjo, zdaj prav neko stran, kjer pobirate maile. Bomo potem v naslednji stopni pogledali, kako to naredite. Se pravi, tisti, ki vam bojo zaupali, tisti, ki vam sledijo, ki jim boste ok z vsebino, verjemite mi, da bojo pač tukaj poklikali in se bojo prijavili na vaše e-novice, ker če vam že sledijo in če date res, če dajete cool vsebino, kar vam predlagam, da dajate, boste dobili naročnike noter. Tako da to je ena stvar na Facebooku, dajate pa znotraj člankov, se pravi, tako kakor je tukaj le prikazano, ne vem, naredite objavo, imeli smo tukaj recimo mesec brezplačnih vsebin in tisti, ki želijo brezplačno vsebino cel mesec, smo imeli tukaj, da se lahko prijavijo in prijava pomeni, da je padel v email sekvence, v katero mi še po brezplačni vsebini ves čas pošiljamo res cool vsebino. Okay. Stopna konverzija je tukaj napisana, se pravi pri v opisih v vaših profilih bo nekaj od 1-5% tistih, ki si ogledajo profil, govorim ne od vseh, ki vas followajo, tisti, ki grejo profil ogledati, pri samem objavi je pa 5-15%, ker pač nekdo objavo gleda in ljudje imajo tudi radi brezplačne vsebine in se prijavijo. Samo eno zadevo vam še opozarjam, da ko dajete brezplačne vsebine, ne dajete brezplačne vsebine zelo na hitro, preden nekdo prebere, kaj dajete. Se pravi, da date sam email, pa ime pa prenesi PDF. Zakaj? Dobili bote ogromno mailov, ki vam ne bodo koristili. Temu se reče price hunteri. Na internetu obstajajo ljudje, ki samo klikajo zadeve samo zato, da jih imajo brezplačno in jih hrčkajo. Ampak od njih nikoli ne bote dobili, ker vedno hočejo brezplačno vsebine, nikoli ne bodo nič kupili in takih ne rabite v svoji bazi, ker vam bojo samo višali račun za tam, kjer gostujete. Naslednja zadeva je kampanijsko, se pravi, zdaj smo, če gremo pogledati, rekli smo, da lahko dobite e-maile, se pravi, prek spletne strani, da na vaši spletni strani, druga na družbenih omrežjih, zdaj pa ena zadeva, ki pa kampanijsko dobivate, kaj to pomeni, se pravi, da naredite neko kampanjo, s kampanjo, s katero boste pobirali e-pošto. Mi smo recimo tukaj na desni, vidite primer za mesec brezplačnih vsebin, ki sem ga prej omenil, imeli smo pripravljen en mesec res brezplačnih polnovrednih vsebin v sekvenci, se pravi, najmanj je bilo 20, 30, 40 mailov, ko se je nekdo prijavil, je dobil vso našo brezplačno gradivo in ko se je prijavil, mi smo dobili email, oseba je pa na drugi strani dobila pač ogromno vsebine, ampak spet polnovredne vsebine, zato da pa mi dobimo kredibilnost, da res delamo dobro. In vi lahko tudi naredite s neko kampanjo, ne vem, 14-dnevni brezplačni yoga program, v katerem pošiljate yoga vaje za meditacijo, karkoli pač se izmišljujem, glede na vaš vrsto poslovanja zberete, kaj bote dali, ali pa ne vem, 88-dnevni retreat, ali pa bilo ok, samo res naredite polnovredno vsebino, ali pa webinari, bomo pa v naslednji stopni zdaj pogledali, kaj lahko date. Ok, in ko imate tako kampanjo narejeno, kam jo delite? V Facebook skupine, ogromno je Facebook skupin, in če v Facebook skupine, ki že obstajajo na Facebooku, delite na bonične robe,
malo morate lepo zapakirati, ne samo da dati link, pa prijavi se na novice oziroma na to kampanjo, ker vas bojo administratori skupin vrgli ven, ne, ker oni vejo, kaj vi delate in kaj vaš namen, tako da malo lepše parafrizirajte samo objavo, tako da pač imajo res dodano vrednost od tisti, ki so znotraj skupine, ali se pa celo z administratorjem skupine zmenite, če lahko to objavite. Nekatere skupine imajo po 10-20 tisoč uporabnikov za dobre dosege in super je tja not objavljati. Lahko objavljate na svoj Facebook, Instagram, v svoj bio profil, se pravi opis profila, tako ga smo prej pogledali. Lahko naredite oglase iz tega, ne, se pravi, da še dodatno malo boostate z denarjem, da ima objava večji doseg, več klikov, več subscriberjev. Ne. Taka matematika. Ali pa proste prijatelje pa vplivneže, da vam delijo vašo objavo, na katero imate lead generation kampanjo objavljeno. Ne. Se pravi, lahko se z vplivneže zmenite, da ne objavljajo samo vaše artikle, ampak objavljajo neke vaše brezplačne zadeve, kar bojo bolj in bojo interesov objavljati neko polnovredno brezplačno vsebino, ker bojo lahko lepo objavo naredili, vi bote pa dobili maile in potem sekundarno maile monetizirali v nakupe. Ok? Cool. Hiter gremo naprej. Kaj dati kot magnet? Ne? Kaj magnet pomeni, kako privlačiti ljudi k sebi? Dajte, res vas opozarjam, dajte kvalitetno vsebino. Sem imel veliko strank, ko so rekli, ja, dajmo narediti email kampanjo, da pobiramo maile. Kaj bote dal, ma dajmo nek brezvezen PDF, spletne strani potegan, pa narediti PDF. Ne tega delati. Boste dobili maile, ampak totalno slaba stopnja odpiranja bo. Ljudje ne bojo klikali na te maile, ker bote dobili pač nekvalitetno maile noter, kar to pomeni, Google bo zaznal, da je mehna stopna odpiranja, mehna stopna klikanja, kar pomeni, da vas bo počas dajal promotion ali spam. Google je naumen in bo gledal, odkje vi dobivate maile oziroma kakšna je stopna konverzije. Tako da res dajte kvalitetno vsebino, potrudite se, da jo naredite in imajo ljudje, morajo imeti res željo po še več, to, kar piše tukaj levo spodaj. Ko nekdo vaš mail odpre, si ga jutri hoče spet odpreti, to mora biti dobra vsebina. Če vam všeč, bo tudi njim. Dvigujte kredibilnost, ko dajete vsebino. Nekdo mora res, ko vidi vaš mail, reči, wow, modeli so dali to za ston, pa te niso normalni. Ja, to hočete slišati, zato ker si bojo ljudje potem mislili, če dajo to za ston, kaj bom jaz šele dobil, če plačam. Ne dajati res po domač povedan bullshita, ker bote dobili bullshit nazaj vrnen. Se pravi, ne bo odpiranja, ne bo klikanja in to pač ne rabite, škoda. In kvalitetna vsebina naj potem res vodi k nakupu. Naj ljudje pač imajo res željo k tem, da potem od vas nekaj kupijo. Razen pač, če ste portal, kjer pač samo informirate, ampak tam ne imajo pa željo, da odpirajo še več in vi bote potem to email bazo lahko prodali svojim partnerjem. Odvisno pač, zakaj emaile zbirate. Kaj pa dati kot magnet, prej sem rekel res kvalitetno vsebino, lahko date spletne tečaje, posnamate, ne vem, eno urco tečaja, ga naložite na neko platformo ali pa na YouTube s skritim linkom in ga potem pošiljate oziroma ga ljudem date dostope. PDF-e, pa, ampak ne te klasične e-knjigice z tremi smutiji noter, ker še enkrat, res ne bo kulno. Dodatni triki, neke, ne vem, checkmarke ali pa tips and tricks, kako nekaj dosežiti. Lahko jih enostavno, če dajo mail, povabite na brezplačen webinar, neke razpredelnice, ne vem, jaz sem recimo na začetku leta dajal razpredelnico za razpored družbenih omrežij čez celo leto, kako in kdaj in kje objavljati, če rabite nekaj, lahko še poiščete, obstaja. Ali pa neke brezplačne strategije lahko date, vkolikor vam da mail, naredite, ne vem, 15-minutno brezplačno strategijo. Kogar vidite, ne, na tej strani je res to cool vsebina in dajte tako delati in boste lahko veliko dobili. Kako pa sekvence, se pravi zdaj, kar smo pogledali nazaj, še enkrat smo dobili, kako maile dobiti, zdaj pa pogledali, kako določati sekvence. Ne, se pravi, sekvence pomeni, kako bodo ljudje, oziroma tisti, ki so naročeni pri nas, dobivali e-maile. Če pogledamo email 1, ne bo narejen tako, da ne prej dobrodošlo, valjda se zahvalite za to, da so
prenesli zadevo in ta email bo najbolj odpiran, ta prvi. Ne, zakaj? Zato, ker noter bo link do PDF-a, webinarja, kakorkoli, da tukaj se res potrudite. Noter naredite še umetni hype, se pravi, da umetno nabijate željo tistim, ki so na email sekvenci, da bojo še v nadaljne maile gledali. Res jim napišite, da bo to res najboljša sekvenca, to, da so to najboljši maili, da res date dobro vsebino, dajte review enot, kako vas ljudje hvalijo, ker s tem si zgradite kredibilnost in tukaj v tem mailu je res odvisena, bo kdo rekel, ja želim, ali se bo pa takoj odjavil, ker je dobil pač tist link. Pa povezavo do po vasih social media, se pravi, da poleg tega, da imate e-maili, še potem v tem mailu povabite na v vaše Facebook skupine, kolikor imate v vaš Instagram, TikTok, na vsa možno mreža jih razporedite, zato da imate res 360 stopinsko prisotnost na vseh omrežjih, ker nikoli ne veste, danes Facebook je, jutri ga mogoče ne bo, prišel bo neko novo mreže, tako da se morate res posod, pa domač povedam filat uporabnike. Drugi email, predstavite sebe, svoje podjetje, postanite prijatelji z njimi, navešte nek stik. Email 3, spet ena dodatna polnoredna vsebina, ne? Tukaj ga spet malo na mailu 2 ga zgubimo, na 3 pa 4 je pa spet, da ga dvigujemo in na mailu 4 dodamo še dodatno brezplačno zadevo. Ne, se pravi, najprej smo mu dali nek dober PDF ali pa webinar in v emailu 4 mu pa damo še en dodaten PDF, ker je res legenda, ker je pri nas in on bo vedel, da bo pri nas res dobil dobro vsebino. Kakor vidite, do emaila 4 še nimbene prodaje. 5. Tukaj pa lahko že počas začnemo ga vabiti na neke demo račune, na neke teste, na posebne akcije v emailu 5. 6 je spet polnoredna vsebina, kar na 5, ki ga bomo jih zgubili. Na 6 spet polnoredna vsebina, na 7 so pa že prodajni maili vezani na to, kar v bistvu so oni potegnali dol. Se pravi, če sem preomenil recept za smutije, mu potem lahko prodamo, ne vem, naročilo na sveže sadje ali pa na blender ali pa karkoli. Nekaj ne bo vezano, ne pa, da damo, ne vem, smutije, pa prodajamo vzglavnike, ker nima no čist nobene veze skupaj s to. In pač, če nima veze, nima nakupov. Po 7. mailu pa ga damo v redno bazo, redna baza, pa potem se mi odločimo, ne vem, vsak ponedeljka, kadarkoli pošiljamo. Kakšne so razlike med temi emaili, a ponovat jim date zadihati 2-3 dni v mesto, kdaj ni vsak dan. Zdaj bomo šli na Merle Lite pogledati, kako se skupaj naredite. Jaz vam bom delil zaslon in skupaj bomo šli po korakih, kako lahko vi naredite na Merle Lite brezplačno, se pravi lead generation kampanjo. Tukaj boste imeli, bo ekipa dala, vidim že tipka kupon za 18 evrov, oziroma za 20 dolarjev na Merle Lite, tako da vam je za prve par mesecev, imate v bistvu že zagotovljeno, ga lahko uporabite v spodaj v komentarjih na vseh možnih omrežjih. Bo tudi link na pozar na YouTube pa na ostalih omrežjih, tako da to. Ok, zdaj bom pa jaz vam delil Merle Lite. Če ga ne poznate, Merle Lite je eno zelo najbolj enostavno orodje za e-maile, zelo dober delivery rate ima, se pravi, da kar dober prihaja v nabiralnike, ljudi odpirajo, ljudje gledajo, ljudje klikajo, tako da ga jaz priporočam vsem spod za začetek, v naslednja stopnja pa seveda potem nek active campaign, ki mogoče več automatizacije, ampak za začetek je to super dober. Ok, tukaj smo prej recimo eno kampanjo pogledal, kako je za mesec brezplačnih vsebin bilo narejen, res ogromno, dejansko ogromno vsebine dane in tukaj smo opisovali, kaj vse dobijo in na koncu je se pravi podatek za daš mail dajo, potem imajo pa tukaj še našo credibility, se pravi, da vidijo, da so res ljudje z nami zadovoljni. In nismo takoj tle na vrhu dali, ja, daj klikam pa prijavo se, sam da imamo tvoj mail, pač ne. Tisti, ki ne želite tega prejemati, pač ne rabite res biti noter in smo res želeli dobiti res tiste, ki se želijo poučevati, ker je to naša ključni kupec. Ok, zdaj se pravi, če gremo mi pogledati, tukaj imate, ko boste na Merle Lite, imate sajt zgoraj, tukaj boste videli, mi imamo ogromno teh strani, 100, 200, 300, ne koliko jih je, kjer pridobivamo maile. Mi bomo zdaj šli na res noga, se pravi, rečeš create landing page, pa bomo zdaj rekli, se pravi, podjetniški informator test, to si date na nek vaš intern ime, save and continue, potem vas bo v naslednji točki vprašal,
grupo. Gre se prav, to pomeni, da ko se nekdo prijavi v email, se pravi na neko brezplačno vsebino, pade v neko grupo. Se pravi, ta grupa mora biti poimenovana, tudi zaradi GDPR-a se poimenujte, ker informacijski pooblaščenec, če gre pogledat, mora vedeti, od kje je nekdo prišel k vam, pa če ima GDPR dovoljenje, kar ga bomo zdaj naredili. In tudi jaz imam za vse te možne skupine, ki jih imam tla spode, vem, kdaj se kdo prijavil. Tako da ni pač se vidi, da ni imel pokraden od kje. Dodam novo grupo. Ne vem, dajmo nič ena test. Test. Pa eja, nima veze, create. Ga izberem, lahko v več grupe, mora biti pa vsaj ena. In zdaj, ko to imamo, gremo spodaj, save and continue. In tukaj nas že vpraša, kakšen template oziroma predogled želimo, ker jih je ogromno. Takole in zberemo enega, ki vam je pač všeč oziroma ki pritiče vaši tismo, kar delate. No. Jaz vam enega čist na random izbral, tukaj vam sam pokažem, da jih imate res, res ogromno različnih, kjer okoli želite izberate. Dajmo mi tle lahko preview, pogledajte, kako zgleda na telefonu, na računalniku in tisto, kam je všeč, recite use this template, dajmo tega le zbrati. In lažji v Wordu in lažji, ko je vse pisati v osnovni šoli, bo zdaj le tole pisati. Tako da res ni težave, da to ne bi mogli vi narediti. Ne rabite domene, ne rabite spletne strani, ne rabite nič. To, kar zdaj delamo, je samo Merlo Light, jaz sem dal prej 18 euro, začnete pisati in je. Samo da se naloži. Ekola. On še avtomatsko odlatle viralen si. Vsakeč, ko kliknete na svinčnik, tukaj lahko uredite logotip. Tle company name, button, vse to date, se pravi ta kontakt, ta skampele, pa še tukaj, če imate na desno settings, dodate nastavitve, tako da vse to lahko poklikate, uredite, brez problema, se pravi, če hočem vsebino kakšno spremeniti, čakajte, tukaj dan save, če hočem kakšno vsebino tukaj urediti, pa samo pišem noter, se pravi, brezplačni webinar 1.10.2023 se nam pridruži na izjemnem dogodku. In tukaj še nek dodatni tekst. To samo pišite po vašem, res ne bo, pač gradite hype, se pravi umetno, da bo to res nekaj velikega, da ne pustijo mail, da se prijavijo, tukaj lahko slikco spremenite, tukaj na desno lahko video date, ki je levo desno, pač vse vidite, da je to zelo enostavno, tukaj nekaj, lahko date vaše ikone, oziroma spremenite, kar tukaj želite. Tukaj pa že forma, da se vpiše, zdaj, če želite še kaj prej, recimo, tale zadeva je, jaz lahko dan gor, pa je tukaj še od spredi, kaj dobijo, se pravi, v živo, dostop po dogodku, pa še en PDF, FD, no format sem izumil, PDF guide, evo, tako. In zdaj tukaj prijava, se ga ne bom pisal in zdaj imamo tukaj email pa in name. Če želimo karkoli spremeniti, tukaj na desni vidimo forum, imamo email, kliknemo na tukaj na svinčnik, pa poslovenimo to e-pošta. E-pošta, save changes, name vaše ime. Ekola, save changes. Jaz bi edin tole spremenil, slovenci smo navajeni ime, pa potem mail, da lahko pa dodamo add field in se pač tukaj damo, zberamo, kaj to je. Ime, država, telefon, state, jaz imam tukaj še neke dodatne noter polja, ki je bilo dal datum, kdaj je to noter, se pravi, na kater webinar se prijavlja, ne broj mnogo zadev, tako da to date noter. Zdaj pa še ena zadeva, ki pa vam jo priporočam. Se pravi, tukaj kliknem, imamo settings, oziroma pri forum, imamo spodaj forum settings, pardon.
Lahko vklikate privacy policy, kar pomeni, da ko on odda, ko klikne, se strinja z vašimi prvi pogoji, lahko date confirmation, da se mora strinjati optinat ali pa GDPR, se pravi, da se s tem stokačo strinja. Kaj zakonodaja pravi? Minimalno je vsaj to. Se pravi, da se nekdo s klikom strinja z vašimi pogoji, ki jih imate v nogi nekje, ne? Tukaj spremenite napis. Jaz pa po večini dajem to, se pravi, pardon, dajmo na blok, ne, tukaj ne moram, forum pa forum settings spoda, jaz po večini dajem GDPR. Je res, da mora več klikati, ampak je tisto sebino, ki jo mi dajemo v Naviralance, je res ponovredna dobra in nobeno ni pač problem to klikati, ker ve, da bo dobil e-maile naprej, ne. In jaz tukaj pač marketing permission title, vi opišite svoje, se pravi strinjanje z pogoji in tukaj poslovente, to se pravi, kaj boste pošiljali, kako boste pošiljali. Zdaj imate tukaj še na option desno zgore, kaj boste vse pobirali, se pravi email itak da ja in tukaj spet napišete, kako boste uporabili email. Imate pa spodi še dodaten, se pravi, če bi ta in te e-maile se pravi prenesel in jih potem v Google vnesel ali pa v Facebook, pomeni, da morate še ta klik dati. Jaz tega ne delam, lahko pa, če imate telefon, pa še telefon, da dovolijo, da telefon uporabljate. Vilke, ne? In če on odklika samo e-mail, pač telefona ne smete uporabljati, če samo telefon in tako naprej. Ne? To je pa GDPR. Dovoljenje, date takole, se pravi email, save in subscribe in to je to, še tlele spodaj, tudi lahko kaj napišete ob kliku, se strinja za uporabo pogojev, če želite, kako ne to zgleda, predlagam, da grejte na enega našega, mojega, ki je narejen, kjer so odvetniki spisali, tako da ne bi bil pač GDPR-ju narejen. Ok, in ko to imate, imate se, tukaj spremenite malo slikce, malo ikone in ko ste zadovoljni z vsem, imate tukaj zgoraj, success page, še eno zadevo vam pokažem. Ko ste na obrazcu, imate tukaj, se pravi, tukaj vse barve spremenite, vse možen. Tukaj lahko še, če boste dobili veliko lažnih mailov, vklopite ta robot. Jaz ga nimam vklopljen, ker v Sloveniji ni gled, da bi jih roboti okoli pošiljali, pa da bi bilo ogromno nepravih mailov. To je to in potem imamo zgore success page, kaj to pomeni, ta stran se nekomu odpre, ko opiše e-mail in odda podatke vam. In tukaj lahko vi date že vaš PDF oziroma tist, na kar se je nekdo prijavil. Hvala, legenda si. Zato ti tukaj predajam PDF. Evo, in tukaj dam in... Tukaj lahko dam gumb in ta gumb prenesi. In tukaj dal noter, ne vem, pač link do PDF-a, ki je v Google Drive-u, ki ga imate v Dropboxu, na se zadnje na vaši WordPress strani, če imate, tako da lahko tukaj date in nekdo klikne pa prenese. Poleg tega, ne, vam pa poleg tega, da se mu zahvalite, da je legenda, jaz dan tukaj še spodaj Image plus Content bi dal recimo še vabilo v Facebook grupo, pridružil se mi še na in tukaj spodaj bi vse dal recimo Facebook skupina FB skupina pa recimo IG profil in date link do Instagrama pa Facebooka, tukaj date neko slikco in se vam še pridružil, ker tač to stran bo res vsi gledali in zakaj ne da jih povabite še na vse ostale vaše profile. Ko ste zadovoljni, tlele zgore desno imate preview, ko ste zadovoljni, za vsem rečete save as draft, oziroma save. In zdaj se bo počas naložilo in bomo pogledali, kaj je naredil. Se pravi, landing page URL določite, se pravi, tukaj bi dal, se pravi, PDF ali pa kukarkoli. Imate ta subscribepage.com pdf in da že maila light, ikonco, to je ta ikonca, ki je zgoraj v zavihku, lahko določite, potem pa page title, se pravi, kako je opis,
Prenesi vrhunski webinar, malo mišljam webinar PDF, ampak se vemo, zakaj gre, kakšen je jezik, dajte znanje slovenščina za vas, a ne? Pa tukaj vpis keywordse, pa description, se pravi, to je zadeva, ki bo ta description bo vpisu, ko bote delili na Facebooku, pa v skupino se bo ta title pa description pojavil, pa imate še social share, kako bo zgledal na Facebooku, kako nekdo deli želo dodatno urejate, te kode pa postimo, to pa je pa analitika. Tako da to, tukaj lahko spode prukate, da Google vidi to stran in jo in lahko indeksira in lahko nekdo najde v Google. In ko ste zadovoljni, rečete save and continue. Zdaj, če imate noter svoje domene, jaz imam svoje domene na brezplačno viralen.si, lahko na tej domeni naredim. Ne? Jaz na teh podomenah delam, imate pa brezplačno to opcijo. Ok, evo. Enostavno, kaj ne? Imamo vprašanje na YouTube. Ok, super, res imamo vprašanje, hvala. Dajmo samo tole remove, pa gremo vprašanje. Ali je MailerLite Katarina Koželj, upam, da sem prav izgovoril. Ali je MailerLite čisto ustrezen za slovenski trg proti kakšnemu Squamailu, ki je slovenski? Absolutno da, boljši kot Squamailo. Zakaj? Več opcij imate. Delal sem z obema. Recimo landing page na Squamailu postal je raketna znanost. Jaz upam, če me kdo iz tam gleda, dajte to urediti. Kakšen so delivery lati, jaz sem lahko pokažem. Jaz sem od 40%, koliko imamo odpiralnega? 40% odpiralno, se pravi 40% tisti, ki so v bazi, pa imamo veliko bazo, je 40% jih odpre. To je res ogromno. Klikanje pa 2-3%, tudi so nekje tudi 5, kar damo potem noter, kar ljudje klikajo. Tako da je MailerLite čisto ustrezen, važna je vaša osebina in ne glede na to, kakšen imate odzad sistem. Je pa tako, da večji sistemi, kot so ActiveCampaign, MailerLite, MailChimp imajo posodobljene v čas algoritme in njihovi algoritmi je večja verjetnost, da ne bodo šli v promotion, kakor nekoga, ki je nek slovenski razvijalec. Google na Gmail ne zanima, kdo je razvil, a je to slovensko podjetje ali tujo. In večja verjetnost je, da bo tujo boljše. Imamo še kakšno vprašanje? Ne? Tako da ja, vprašanje je absolutno MailerLite, vam priporočam, ker bo ne lažje, pa ne manj zapleto, pa non-stop se update. No. Tako da to, če bo pa kdo hotel še v nadaljne jet ActiveCampaign ali pa Klaviyo, ampak tam so naročnine 150 na mesec, je pa res, da potem avtomatizacijo delate naprej. Katarina pravi, ok, hvala, ni za kaj z veseljem. Se pravi, vabam vas naslednji teden, a imamo naslednji teden avtomatizacijo? Ne še. Bo pa v naslednjih, dobro, da imamo ekipo tudi zad, v naslednjih tednih, oziroma zagotovo naslednjem mesecu, bo pa kako to, kar smo zdaj naredili, ko smo pridobili maile, kako jih avtomatizirati naprej in kako jim pošiljati avtomatizacijo. 19. oktober, pravo. Se pravi, 19. oktobra bomo pa naredili avtomatizacijo vseh teh mailov, ko smo jih dobili, kako jih spraviti, kako jih avtomatizirati, da v bistvu sistem sam dela in sam pošilja. Tako da, evo, superca. To je to za danes. Upam, da ste verjamem, da ste zadovoljni z vsem, kar ste videli. Veliko informacij ste dobili, če rabite, če želite še kakršnokoli informacijo, prosim, pišite mi na Facebook, Instagram, Facebook skupino, vse posod se pridružite. In res boste dobili polnovredne informacije, do takrat se pa lepo imejte, naslednji informator je pa na tematiko. Privlačne kreative. Naslednji teden delamo privlačne kreative, tako da na YouTube vse posod subscribe, kliknite na Facebooku, se pridružite, da nas zamudite, kako bomo naredili vrhunske kreative, ki več prodajajo. Do takrat pa lepo se imejte, lep sončen pozdrav iz Ljubljane, uživajte in smo na vezi. Ajde, ekipca, čau.